Moderna poezija več ne poje. Moderna poezija se izmika. Ima sicer eno prednost. Moderna poezija zna razlikovati. Ne uporablja grdih, nizkih besed, jih celo ignorira. Besede danes pesniki pobirajo s pinceto. Namesto menstruacijski rečejo raje periodičen. In uporabljajo neke izraze, ki bi morali ostati v medicinskih laboratorijih ali v medicinskih esejih. Šolski snobizem pesništva, ki uporablja samo strogo določene izraze in se izogiba drugih, bodi si tehničnih, zdravniških ali pa ljudskih in narečnih, ne spominja na prestižnost poljubljenja rok ali na skledico za umivanje prstov po jedu. Ni skledica, ki umije prste in poljubljenje rok ne ustvarja nežnosti. Ni beseda, ki ustvari poezijo, ampak je poezija, ki ilustrira besedo. Pisuni, ki s prsti rok prešteva prste na nogah, niso pesniki. To so strojepiske. Danes mora pesnik pripadati kakšni stranki, kasti ali pa modni raji. Pesnik, ki se ne podredi, postane invalid. Poezija je zvok, zato jo moramo poslušati kot glasbo. In če jo usojamo, da je samo brana ali da je ujeta v tiskarsko obleko, potem ni do konca izživeta. Spol ji določijo glasilke, kot ga določi lok violini. Čredno združevanje je značilno od nekdaj in je značilno tudi za naš čas. Ljudje, ki mislijo v krogu, imajo ovinkaste ideje. Literarna društva so še zmeraj družba. Mozart je umrl sam. K skupinskemu pokopu s brezdomci so ga spremljali pes in neki duhovi. Renoir je imel uničene prste zaradi reumatizma. Beethoven je bil gluh. Bela Bartok je umrl zaradi lakote v New Yorku. Moore in Kete sta crknila v revščini, stara 20 let. Jebe se vsem. Umetnost ni urad za antropometrijo. Danes sveče prižigamo samo na grobovih. Živimo v nekem epičnem času, a nič več epičnega ni v nas. Glasba se prodaja kot pena za briti. Celo bup se lahko prodaja. Vse nared, kapital, reklama, odjemalci. Kdo bo torej začel prodajati še obup? Z našimi avioni, ki nam kradejo sonce. Z našimi dušami privezanimi sredi ceste. Nahajamo se na robu praznine, vsi enaki kot meso v konzervah in gledamo, kako revolucije gredo mimo nas. Ne pozabite, da je pri morali najbolj moteče to, da gre zmeraj za moralo drugih. Verzi se morajo ljubiti v glavah narodov. Hočem reči, v šoli pesništva se ne uči. V šoli pesništva se bori. Preskrbi, slab se sloves ne drži, če sem tiho ali pa ne, vsak po strani gleda me. Nikomor nič, nikomor noče biti na poti, majhen dober človek gre po svoji poti. A ljudje ne marajo me, njihova pot pač druga je, vrli ljudje ne marajo me, njihova pot pač druga je. Cela vas opravlja me, razen nemih, a to se ve. Ko pride dan državnosti, sem tak, ki v posteli leži. Godba, ki tam zunaj igra, mene gane nič mi ne da. Nikomor nič, nikomor noče biti na poti, le pa hava me parada malo moti. A ljudje ne marajo me, njihova pot pač druga je. Vrli ljudje ne marajo me, njihova pot pač druga je. S prstom kažejo vsi na meji, razen tistih brez rok se ve. Tak nesrečni mimo beži, za njim kmetavska že lovi, stegne nogo, to ni greh, kmetavsa orje cel po tleh. Nikomor nič, nikomor noče biti na poti, leta tom jabolk, jaz pač grem naproti. A ljudje ne marajo me, njihova pot pač druga je, ne, ljudje ne marajo me, njihova pot pač druga je.
cela vas navali na me, razen tistih brez nog se ve. Niti treba prerobit, saj veš, kaj čaka mojo rit, čim bolj najdejo ta pravo zanko, da vidim takoj čez glavo. Nikomor nič, nikomor noče bit na poti, moja pot me s njimi pač v Rim ne poti. A ljudje ne marajo me, njihova pot pač druga je, vrli ljudje ne marajo me, njihova pot pač druga je. Gledajo, kako bom bigljal, razen slepih, vsi tako je žal. In prišla je bela smrt, rekla je, bau, bau, šečc, sem slišal, in že krt mi grob je porahljal. A duša je, kot slab sonet, odšepala sveta, zdrdrala v jambu, svet, svet, svet in padla pred Boga. No, Jure moj, je vzdihnil Bog, zdaj, ko je konec Rim, ko sklenil si življenjski krog, kaj naj s teboj storim? Res sem oseveden, glej, pa spet sprašujem se za manj, te naj na levo dam sedet ali na desno stran. Kako si rekel, o moj Bog? Zjecljam v duh ves bled. Kaj zdaj še ti bi rad v kak blok me stlačil kot prej svet? Priklical si me med ljudi na tisti prah sred zvest, kjer vsak naj dela, govori, kot mu veleva vest. In jaz, zato sem unel se ves, a hladen bil je tuš. Za desne bil sem levi pes, za leve desna uš. Vsaj tu mi pusti moj obraz, vsaj tu naj jaz bom jaz. Ne maram mrh, ne onih, teh in nočem v ceh. Tu, kakor tam, ni treh izbir. Izbiraj, kaj želiš, ne moreš biti netopir. Povej, ptič ali miš. Oh, lahko je tebi Bog. Gled, ti si zliti iz treh oseb in ker imaš obraze tri, na vse strani si lep. Prah z Bogom kregat se ne sme, je treščil grom besed. Če moj raj ti bo všeč ni, pa pojdi nazaj na svet. Počni, kar češ, je še zmrmral, želim si le miru. In jaz sem iz groba vstal in zdaj sem zopet tu. In rimam, ta svet ni črn, ne beli, ne žegnan, ne preklet, niti desni, niti levi. Ta svet je pač ta svet. To je bil Menartov post festum. Jaz pa sem v svoji kratki, a bogati karieri potoval po Sloveniji, po Evropi, po svetu. In ko sem nekoč vstopil nazaj na domača slovenska tla, se v meni prebudila prava slovenska duša, kajti na prsih mrzlo cel pištole začutil sem. Stresel me mraz in z basom je govoril takole pod črno krinko skrit obraz. Za ogledališče imam 2 karti, a punca ušla mi je hudič. To, jasna stvar je, figo Marti, a nočem, da gre karta v nič. Zdaj smrt, a z mano v dramo hiti. In mirno sem se dal ustreliti. Ker veste, to je bil Ježek, seveda. A ker veste, železničari tudi v prostem času ne hodijo na železniško postajo gledati dlako, kako vozijo. Res je, da velja tista življenjska modrost, tisti pregovor, da v življenju ni velikih ali majhnih vlog, so le veliki ali majhni igralci, a pri nas v gledališču pa je to malo drugače, kot je že Arsen zapisal. Pravijo, ni malih vlog. Blestijo nizki vrhunci. Vse te besede tolažbe so si zmislili mali glumci. Posod so isti zakoni, so biseri, so smeti. Pravijo, ni malih vlog. Ma vraga jih ni. Ja, jaz ukvarjam z gledališčem, s filmom, z glasbo, včasih pa tudi zagrešim kakšen vers. Nimam se za nobenega pesnika. Edino odgovor, zakaj to počnem, je, da ne pozabim, kaj se mi zgodi v življenju. To je res. In tako vam bom poskusil zdaj interpretirati šanson, s katerim sem zmagal na festivalu šansona v Ljubljani. In vse, kar sem v njem napisal, je čista resnica. Zimski večer.
Nizko sonce, dolge sence, mračen bo decembrski večer. V prazno hišo najprej drva znosim, za seboj zapahnem dver. Vraga v peč pokličem, saj trenutek je odličen, ker je nizko sonce, dolge sence in nikogar ni nikjer, le ura tik-tak, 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 tipka ura v zrak, tik-tak, tik-tak, ko prepada mrak. V stari hiši, tu kjer je živela, belo svečo še prižge. In tako se spiritistična seansa že lahko prične, čeprav ne bo duhov klicanja, nič molitve, nič klečanja. V stari hiši staro mamo znova srečam se, kot da bi švik, švak, švik, švak, švik, švak, spet copati šli, švik, švak, švik, švak, čez domači prak. In pridrsa z mehkimi copati, nežen čas minulih dni, odprt pred mano tu na mizi, pajčevinast dnevnik njen leži, ki poln je raznih spisov in prepisov, časopisov, ko pridrsa svojimi spomini. Zdaj še stara mama, ki jo slišim, zdaj si, zdaj te ni, za mano prideš tudi ti, zdaj si, zdaj te ni in nič ni, kot se zdi. In odpotujeva v leto 1935. Moja stara mama zdaj ima le svojih prvih 15 let. Zeleno se vinograd lesketa po hribu Špičnika, ko odpotujeva v leto, kjer še je tišino slišal svet in kjer si sik, sak, sik, sak v ritmu slišal, ko se glas sik, sak, sik, sak in z nožem branil čast. Sveti Jurij, ki ubija zmaja, tu stoji v opomin, da spet se, če bo treba, proti tlaki boj bo bil. Vidim mrtve od ljubezni, slišim mrtve iz časti, pa pride Jurij, ki v dolino staro mamo poroči in poje heja, heja, hoj, nocoj pa žena, več nocoj, heja, heja, hoj, tvoj mož bo šel v boj. Ko z neba gori na temnem svodu, ko skoz okno se zazre, usta pokopanih prič minulih dni z dnevnikom zaprem. Vrag v peči je osupnil, mraz v staro hišo puhnil, ko z neba gori na temni reki, ko na vaški pritok grem, kako bi srečna jaz bila, slišim, ko grem na sprehod, če bi vedela, da šel boš na moj grob. Nizko sonce, dolge sence, mračen je decembrski zahod. Pridem na pokopališče skupaj s staro mamo, na njen grob. Na kamnu nehote je droben list nad črko E, kot da bi stara mama si nadela umetniško ime. Takrat pa ting-ton, ting-ton, zadoni miklavški zvon. Ting-ton, ting-ton, v čast in slavni, ki je v tem grobu ni. Hvala lepa. Svoj nastop bom zaključil še z dvema songoma iz moje delavnice. Prvi je Nočna mora. Njegova visokost ni bil podoben Italijanu, ne Avstrijcu, ne Hrvatu, niti ne Mačaru, temveč našemu rojaku iz domačih njiv. V mojih sanjah kralj bedakov je Slovenec bil.
ko ošatna zgagana se kroma je navil. Strumno smo v zboru aplaudirali, potomci hlapca Jerneja vsi lepo sprizirani, v sanjah, kjer kralj bedakov je Slovenec bil. Vsi hiteli smo, da se pri tujcih zaposlimo, in kadar rit brcajoči šel je mimo, si rit na levo molil, si rit na desno molil, v sanjah, kjer kralj bedakov je Slovenec bil. Kranc, kolar, kovačka, stelic, kotnik, kuharičko še, vsak je svojo hrbtenico pridno zvil, da nazadoval bi za stopničko nižje še, v sanjah, kjer kralj bedakov je Slovenec bil. Po trgih se plesalo je, zvonil je glasen zvonec, ker se narod diktature končno je znebil, a nova že sledi takoj, ko je zabave konec, v sanjah, kjer kralj bedakov je Slovenec bil. Ko s postelje sem planil in utrip srca utišal, toliko cvetočega sem nesmisla slišal, da zdi se mi, da nisem se iz more še zbudil, kjer v sanjah kralj bedakov je Slovenec bil. Njegova visokost ni bil podoben Italijanu, ne Avstrijcu, ne Hrvatu, niti ne Mačanu, temveč našemu rojaku iz domačih njiv, v mojih sanjah kralj bedakov je Slovenec bil. In tu je še song iz predstave Luna Park, Kuga, ki sva skreirala skupaj z režiserjem Matjažem Latinom in ki je doživela premiero v ozkem oknu med dvema lockdownoma leta 2020 v produkciji gledališča Ptuj. Gre pa takole. Če mi vzameš ideale in mi zbrišeš spomin, če okužiš mi še sanje, potlej raje sem hin. Gledam tebe demokrata, vidim pa aristokrata, v resnici si copatka, ki se šefu klanja, skratka, kot da mislim s tujo glavo, kakor takle capin, res sem če morilec ni zločinec, ker je pač bogatin in se ga boji tožilec, potlej raje sem hin. Kdor je pravi barabin, kol dobi visoki čin, pa če tudi ko se savna, pravi, da je zemlja ravna. Če pustim, da se zbudim v tak idiotski režim, pol sem raje hin, res sem raje hin, res sem raje hin. Hvala Juretu Ivanušiču. Ob takih priložnostih se reče, da nas je z izbranimi besedami uvedel v razstavo, v jubilej, ki mu bomo v naslednjih minutah še dodatno namenili pozornost. Zgodba založbe Kulturni center Maribor se je začela kot zbirka Frontier pred 30 leti. Že s prvimi objavami si je pridobila nacionalno prepoznavnost, zbirka pa je dobila ime po zrcalni podobi založbe Obzorja. Akterji in uredniki so bili mnenja, da z imenom nakazujejo na naprednost popkulture oziroma sodobne umetnosti in so dejansko v družbi predstavljali protipol založbe Obzorje in mladinski knjigi, saj so vsebine knjižnih objav predstavljale nekako tisto iz arzenala popkulture. Vendar je že v prvih izdajah nakazovala tudi v smer kvalitetne beletristike v žlahtnosti slovenskega jezika. Založba izhaja iz generacije literatov 80-ih, ki je skupaj z založbo rasla in se uveljavljala. Petra Kolmančič, Borut Gombač, Bojan Tomažič, Jože Štucin in mnogi
Seveda bomo o vezeh in povezavah, o produktih, o zapisanem, izdanem in prebranem v nadaljevanju še govorili, ker pa smo slovesnostjo in razstavo v tej častitljivi hiši pa najprej vabimo ravnateljico Univerzitetne knjižnice Maribor, magistrico Dunjo Legat, da nas pred slovesnim odprtjem razstave pozdravi in nagovori. Prosim. Spoštovane gostje, spoštovani gosti, spoštovana podžupanja, gospa Alenka Iskra, spoštovani gospod Dušan Hedl, slavnostni govornik, spoštovani gospod Tone Parkič, v naši sredini lahko pozdravim tudi gospoda Toneta Kuntnerja. Založništvo in knjižničarstvo sta komplementarni dejavnosti. Se dopolnjujeta in skupaj v sobivanju skrbita, da knjiga živi. Tudi knjižnice smo tiste ustanove, ki poskrbimo, da knjiga najde svoj prostor na polici ali v podatkovni zbirki. In ker se jo lahko bralec poišče in si krati svoj prosti čas ali bogati poklicno življenje. Zato se zahvaljujem gospodu Dušanu Hedlu in njegovi ekipi, najprej za vztrajnost v založništvu, 30 let ni mačji kašelj, in na to zato, da je za kraj obeležja izbral Univerzitetno knjižnico Maribor. Druži nas tudi in vsako leto pominja na pomembnost knjige tudi Svetovni dan knjige in avtorskih pravic, ki je vsako leto jutri 23. aprila. Ob tem bi želela si dovoliti tudi to, da vas že danes opomnim tudi na dogodke današnjega v nadaljevanju otvoritve razstave in pa 2 v maju, ki bosta prav tako obeležila obletnico 30-letnico delovanja knjižne založbe Kulturni center Maribor. To želim narediti z namenom, ker namreč ob tem dogodku bosta išli 2 knjižni izdaji mariborskih ustvarjalcev, njima v spomin in čast, Tomažu Brenku in Borutu Bombaču. In ker je Borut tudi naš sodelavec, si želim dovoliti tudi reči to, da čeprav ga mi vsak dan dojemamo kot našega sodelavca, knjižničarja, nas prav takšni dogodki kot detajni mnogi drugi, njegove nove knjige in neštevilne nagrade spominjajo, da smo pravzaprav nanj ponosni vsaki dan. Tako da hvala tudi Borutu. Da je prav tukaj usklilo seme prav takšne založbe, se je moralo prej zgoditi veliko takega, kar nam morda ni bilo všeč. Najprej je moral biti pripravljen vrt, ta vrt z imenom Maribor. Saj nam ni vedno vse najlepše v tem, ampak v drugačnem vrtu bi takšno seme težje usklilo. Od nekod je moral priti včasih neugodni Dušan Hedl, ki ga včasih težko prenašati, ampak to je Dušan Hedl. In samo, ko se je spojilo v tvorno celoto to, se je lahko zgodilo to, da je mesto Maribor dobilo založbo Kulturni center Maribor, prepoznavno tudi v okvirih občine. Lokalna skupnost se brez dvoma zaveda pomena tovrstnih pobud, zato nas veseli, da je z nami podžupanja mestne občine Maribor, gospa Alenka Iskra, ki nas bo pozdravila in nagovorila. Hvala lepa za povabilo in uvodoma seveda najprej pozdravim gospoda Hedla, seveda tudi spoštovano gospod ravnateljico Dunjo Legat, gospoda Parkiča, vse visoke goste, vse obiskovalce danes na tem dogodku. In že kar na začetku čestitke vsem ustvarjalcem, seveda pa gospodu Hedlu ob 30 letih ustvarjanja. Dovolite nekaj misli. Maribor kot drugo največje mesto v državi in središče te regije premore raznolike založbe, ki pokrivajo širok spekter izdajanja knjig, kar si naše mesto seveda tudi zasluži. Kot mesto, ki si želi napredka, razvoja in znanja, je izjemno pomembno do času, ko je ta panoga v krizi, ohranjamo tovrstno diverziteto.
Skozi vso zgodovino človeštva v določenih delih zgodovine usoda tiskane besede večkrat pod vprašanjem bila. Ko so v temačnih tiskarnah tiskali revolucionarne besede razsvetljencev, intelektualcev, filozofov, matematikov, ki so odkrivali do tedaj še neznane vednosti in spoznanja sveta, so kljub mnenjem, da gre za herezijo, njihove besede in filozofije preživele. In preživele so knjige. In v polpretekli zgodovini, ko so v temeljnih časih 20. stoletja na grmadah gorele knjige političnih in drugih nasprotnikov, so pa ostale ideje, ki so se kasneje ponovno zlile na papir. In danes o pojavu televizije in seveda še posebej danes, kasneje svetovnega spleta ter družbenih omrežij, je bilo veliko govora, strahu in špekulacij, da bo pisana beseda zamrla. Slabo, da bi se pisala časopisnim hišam, revijam in seveda tudi knjigam, pa vendar je natisnjena fizična knjiga ostala. Noben splet, mobilni telefon, elektronski bralnih knjig, ekran ne more nadomestiti tega občutka, ko knjigo primemo v roko, novo ali izposojeno ali rabljeno, tega občutka, ko nas prevzame njena teža, množina in seveda globina in veselje v branju. Veseli me, da je seveda tudi vam uspelo, da je knjiga preživela in da danes praznujete 30 let delovanja. To je uspeh za vas in za Maribor. In naj bo to šele začetek vsega nadaljnega, kar še pričakujemo v prihodnje. Založba Kulturni center Maribor je pomemben in trdo živ del založniškega mozaika, kar dokazuje obstoj in razvoj založbe v teh 30 letih. In na koncu, kot v začetku, čestitke. Hvala. Hvala, gospe podžupanji. No, v nadaljevanju pa nas bo pozdravil in nagovoril Dušan Hedl. Gospod Dušan Hedl je zapisano v scenariju. Vsi ga pa poznamo kot avtorja literarnih del, producenta, umetnika, človeka, brez katerega ta 30-letna zgodba najbrž ne bi dočakala ne obletnice in še manj bi jo dočakala v takšni podobi in še manj bi se ji po 30-letnici obetali časi z vizijo. Dušan Hedl, magister poslovnih ved in glavni urednik založbe Kulturni center Maribor. Prosim. Lep dober dan tudi z moje strani. Gospod Kocutar, hvala za iskrivo napoved. Torej, ko pogledam to razstavo, si mislim, bi morali pa večkrat organizirati takšne retrospektivne dogodke, kajti, ko pogledamo nazaj, kaj smo počeli, to zbolj konsistentno lahko potem za naprej počnemo stvari. Torej, založba Kulturni center Maribor je neprofitni zavod, pa kljub temu je izredno bogata firma. Obvladujemo vsaj dva kapitala. Prvi je kulturni kapital, ta se kaže v obliki 300 izdanih knjižnih del v papirnati obliki in 130 in številka se veča v elektronskih knjigah, ki so jih prispevali seveda avtorji v kulturne in jezikovne arhive. Hvala jim seveda. In drugi kapital je socialni kapital. Sodelujemo z različnimi avtorji, različnih izobrazb, različnih starostnih struktur. Izredno smo medgeneracijsko povezovalni. In seveda, da ves ta kapital lahko vzdržujemo, pa se moram v prvi vrsti zahvaliti vsem sodelavcem, vsem urednikom, prostovoljcem, ki so sodelovali v vseh 30 letih. Aktualno ekipo bomo kar prebrali. Peter Dobaj, seveda 12 let, Peter, prosim, pridruži se mu, da pokaže se, da jo fotografirajo malo skupaj. 12 let že traja kot odgovorni urednik z neopornim delom. Čestitke. Potem so tukaj urednica Mojca Tomišič za znanstvene monografije, Tonja Jelen, Gregor Lozar, lektorji Bernarda Jeraj, Danica Zlatar, Nina Kranc, Petra Aškec, Martina Slankovič, Kaja Pšeničnik, Lučka Zorko
in seveda brez oblikovalcev ne moremo knjige narediti. Romeo Štrakl, Jurij Moličnik in Denis Golovič. In pa seveda Golovič, se pravi. Ja, in pa seveda podpora na spletu pri e-knjigah Tanja Jerebic in pa hišna fotografinja Maja Mekina. Seveda sodelujemo tudi z večjim številom tiskarjev po Sloveniji in seveda vsem najlepša hvala vsem sodelavcem in praznujemo danes, kolikor se le da. Pomagamo pa se seveda, da ta kapital lahko vzdržujemo, si pomagamo tudi sami. Pred 8 leti smo na primer ustanovili spletno televizijo SITV in pa pred 4 leti smo ustanovili Kulturno-medijski center Slovenije, KMCS Media, ki sta oba odlično promocijsko orodje za knjige, ki jih izdajamo. Ni pa tudi druge knjižne založbe v Sloveniji, mislim, da ki nima vse eno ali dveh recenzij na KMCS Media. Tukaj pa so še vse zunanji deležniki, ki so nam pomagali ta velik, enorm kapital, kulturni kapital vzdrževati. To pa so donatorji in sponzorji. Danes bi vsaj dva tukaj izpostavil. Prvi je Željko Miklič, gospod Željko Miklič iz Ljubljane, etični podjetnik, ki je prvih 15 let sponzoriral, doniral s tiskarskimi storitvami našo knjižno založbo. Brez njega tukaj danes ne bi bili. Željko, videl sem te nekje prej, prosim, če se nam pridružiš na odru. Pripravili smo manjše darilo. Akademski slikar Bogdan Čubal je posebej za to priložnost izdelal sliko. In Željko Miklič, prosim, če se ji družijo, tam si pridi, prevzemi naše skromno darilo. Plačati ni treba, tebe. Ja. Hvala. Hvala Željko Mikliču, prvih 15 let donatorjev naše knjižne založbe, oziroma zbirke Avantier. Dobro. Želje, če želiš kaj povedati, beseda je tvoja zdaj. Nisem njih neko govorc, ampak To smo mi podjetniki, ja. se zahvaljujem za sliko. Pa, podpiram nadaljnje projekte. Hvala. Še enkrat, Željko Mikliča. Hvala. Drugi donator naše založbe, ki bi ga je nujno potrebno izpostaviti za njega, drugo darilo, druga slika akademskega slikarja Bogdana Čubala. Marko Novak, kulturni donator iz Maribora. Marko, če si tukaj, namreč sporočil mi je pred prireditvijo, da ima sestanek v Ločah. Če nisi, potem dobro opravi posel danes. Seveda tudi Marko Novako, najlepša hvala. Z njim smo v zadnjih 3 letih ob kreativnih industrijah projektu Valovanka spostavili manjšo tiskarno in seveda izročili bomo to darilo kmalu. Je še potrebno povedati vsem vam najlepša hvala, da ste se udeležili današnjega dogodka. Hvala timu Univerzitetne knjižnice Maribor za povabilo in organizacijo te fantastične razstave. Borut Gombač, še enkrat hvala in celotni ekipi še naprej uživajte v branju naših knjig. Hvala. Hvala Dušanu, pravzaprav iskrena hvala vsem, ki ste trdno stali ob strani v tem obdobju in razumeli poslanstvo založbe v njenem bistvu. No, Borut Gombač je danes že bil omenjen, pa ga omenimo še enkrat, namreč gre za osebnost, ki je v mestnem prostoru med to hišo in založbo. Prav zato nam bo nekoliko podrobneje predstavil razstavo, torej pesnik, pisatelj, dramatik in knjižničar Borut Gombač. Zdravljeni. Preden se pregovorimo o razstavi,
bi rad dodal nekaj besed kot nekdo, ki je pravzaprav izdajal svoje knjige pri skoraj vseh mariborskih založbah. Vsaka od teh izdaj je zame prelepa zgodba zase. To, da založbo Kulturni center Maribor ne vežejo še dodatne spone. To je namreč založba, ki je zbrala toliko poguma, da je izdala moj pesniški prvenec. Druga stvar, ki me zelo veže na založbo in je zelo pomembna za moj literarni opus, je projekt Rokarji pojejo pesnike, v katerem sem sodeloval od vsega začetka. Pravzaprav je le malo slovenskih pesnikov, ki v projektu niso sodelovali. In tretja stvar, ki me tesno povezuje založbo, je antologija Razmerje med strunami, v njej več 18. maja. Moram pa tukaj povedati, da sem se antologiji opiral z vsemi 4, ker sem se pri svojih 2x30 preprosto počutil premladega zanjo. Zdaj, ko je knjiga zunaj, sem vesel, da me je urednik Dušan Hedl za sugestivnostjo starega založniškega mačka prepričal v izdaji. Vsi, ki so se kdajkoli temeljito lotili postavljanj preglednih ali konceptualnih knjižnih razstav, vedo, da avtore razstave pri še tako dobrem poznavanju tematike zmeraj preseneti nekaj, česar ne pričakoval. Mene je najprej presenetilo število izdanih knjig. Ko sem kljub dolgoletnim knjižničarskim izkušnjam že mislil, da sem pregledal prav vse, se je zmeraj še našla kakšna založbena zbirka ali knjiga, ki sem jo spregledal. Drugo veliko presenečenje je bila zame raznolikost žanrov in ciljnih publik. Največje presenečenje pa so vsekako pomenile tako imenovane knjige z oguljenimi platnicami. To pomeni, da gre za knjige, ki so zelo brane. Nekatere že skoraj kultne in pri katerih se kot knjižničar in bralec sploh nisem zavedal, da so išle pri današnji slavljenki. Takšne so recimo knjige Andreja Naterjerja, Rajka Mušiča, Vesne Godine in številni drugih. Po 10 vitrinah sem knjige postavil po žanrih in zbirkah. Od poezije, proze, esejistike, znanosti, glasbe, aforizmov, stripa. Ker je avtorjev res veliko, se prepečujem vsem, ki jih ni v razstavnih vitrinah. Naredil sem izbor, pri katerem sem porabil 3 kriterije. Osebni okus, namige in želje založbe, pa tudi nekatera dela, ki so se mi preprosto zdela nekako značilna zanje. Nekatere knjige sem metaforično rečeno odprl, se pravi, spisal sem določene odlomke, verze in dramske izseke, ki bi naj vabili k nadaljemu branju. Na želju založbe so na plakatu na stebru izpisani prav vsi založbeni avtorji. To pove tudi to, da je za založbo pomemben prav vsak avtor. Na koncu se zahvaljujem odgovornemu uredniku založbe Petru Dobaju, ki je v zaključni fazi pomembno pomagal pri postavitvi razstave, domoznanskemu oddelku in knjigoveznici. Čestitam založbi za pomemben jubilej, obiskovalce pa varno gredu in branju. V nadaljevanju pa tisto, kar praktično sodi k takšnim dogodkom, namreč, ko je padla beseda o slavnostnem nagovoru in slavnostnem govorcu, je bil en predlog, en izbor in ena misel. Gospe in gospodje, ta častna in neponovljiva priložnost pripada gospodu Tonetu Bartliču. Prosim. Dobar dan želim, da ni lahko biti prijatelj Dušana Hedla, vam pove tudi to, da mi je rekel, gleda boš točen, pred tabo bo 5-minutni program, potem si pa takoj ti. In se vsem, ki stojite, upravičujem, poskusil bom, da ne bom res predolg, zato sem napisan reč tudi postil tam. Se pridružujem vsem čestitkam in vas vse od srca, mnoge poznam, pa mogoče nisem utegnil vseh pozdraviti, vas vse lepo pozdravljam. Ne samo gospa ravnateljica, da je odlično, da ste dali ta, bi rekel, najlepši in najbolj ugledni prostor tej razstavi, ker si to zasluži. Tudi termin je izbran tako, da ne more biti boljše. Včeraj je bil mednarodni oziroma Združeni narodi so razglasili dan ustvarjalnosti
in ustvarjanja. Jutri je pa, kot veste, Mednarodni dan knjige, ki je zato nastal, kot veste, ta dan določen, ker je Sveti Jurij. Sveti Jurij pa je bil patron pisarjev, ki so do Gutenberga pisali knjige in jih na ta način, koliko so jih napisali v nekem kraju, toliko knjig je pravzaprav bilo. In 23. pa lahko rečem iz gledališča, pa se je rodil, 23. aprila se je rodil in umrl William Shakespeare, kot veste. Nekatere anekdote pravijo, da je umrl na svoj rojstni dan po malo močnejšem praznovanjem z Benom Johnsonom in tudi Cervantes je umrl na ta dan. Tako da je res vse praznično in je prazničen tudi v resnici ta dogodek. Vi se spomnite, da je na prehodu nekega sistema in o umrtju neke predstave slovenski politik rekel, nič več ne bo tako, kot je bilo. Čeprav je imel v mislih razmere na Balkanu, lahko rečem, da to velja še toliko bolj za založništvo. Založništvo niti v sanjah ni več tako, kot je bilo nekoč. Med drugim so izginile nekatere pomembne založbe na razne načine. Cankarjevo založbo Malstajkumom, ki se potem ukvarjal tudi z toplicami in tako dalje, je šla Cankarjeva založba, Mladinska knjiga, ki hvala Bogu dobro deluje, kvalitetno se je prav tako zapletla, še danes ni čisto jasen lastniški položaj, povezala se celo na nesrečo z Mariborsko škofijo, ki se je šla igre z delnicami in zvonom 1, zvonom 2, odšla je Mariborska založba Obzorja na nek način, pomurska založba, založba Lipa in tako dalje. Kljub temu, in seveda prejšnji režim je tudi postavil knjigo na en tak malo svet, to mesto, da je stvar posebnega nacionalnega in kulturnega pomena. Moram v isti sapi reči, da tudi, čeprav se je marsikaj spremenilo na slabše, da tudi nova država kar precej naredi za knjigo, kot veste, zdaj nazadnje prek javne agencije za knjigo. Pisatelji imajo nek, bi rekel, socialni privilegij, ki ga prej nikoli ni bilo, to je to knjižnično nadomestilo, ampak knjige podpirajo tudi nekatere lokalne skupnosti. In v Mariboru se je pojavilo nekaj založb, saj jih poznate, nekaj posebnega je pa založba, o kateri govorimo. Hedel, ki je študiral, če se ne motim, tehniko in kasneje ekonomijo, nikoli pa pravzaprav literature, se je pa o kulturnem menedžmentu izobraževal na šoli oziroma na inštitutu Geja. In se nekako razumel vprašanje ekonomije v kulturi. Hitro je povzročal polemiko, neke vrste napetost, da ne rečem kakšne hujše besede, med ekonomijo in kulturo. Zlasti ga je nervirala kultura, ker je trdil, da je tam tudi veliko ljudi, ki niso ustvarjalci, ampak so ljudje menedžmenta, ki imajo visoke plače in v kulturi kar dobro živijo in tudi ne dovolijo, da bi se kaj prida spremenilo. Res pa je, da je na posebno mesto postavil še tretji vogal, to je književne ustvarjalce, do katerih pa je, bi rekel, tudi vidite po številu knjig, kar precej naklonjen, glede na finančni položaj pa bi tudi ti umrli, če bi živeli od Hedlovih honorarjev. Vendar stvar teče, knjige izhajajo in so pravzaprav ves čas pridobivale na ugledu. Kljub temu sem tudi sam imel mnoge dileme, predno sem rekel, sem prijatelj Dušana Hedla, tudi rojak iz Slovenskih Goric, tudi je nastopil tam, odkudar je že omenjeni pesnik Tone Guntner, kot pankovec, znameniti v Petkovem mlinu na Mariji Snežni in sploh je prišel iz alternativne kulture v založniške vode. Torej, ustvarjalci se mu zdijo
tisto, s čimer se on lahko strinja, če tudi jih imenuje, da so to proizvajalci kulturnih dosežkov. Že beseda proizvajalci, Dušan, se nam, ki bi radi malo po zvezdah hodili, pravzaprav nismo na nek način vajeni. Sam je v nekem referatu, ki ga je za te stvari pripravil, napisal, da so njihovi trije vogelni kamni njihovega delovanja in politike so kvaliteta, potem pa hitrost in fleksibilnost. Kar povem, da sta vsaj dva vogelna kamna taka, ki mislim, da nista ustrezna za ustvarjanje. Hitrost gotovo ni odlika pisatelja. Mnogi pisatelji se morajo počasi pisati, trikrat premisliti, popravljati in tako dalje. Proizvodnja in zalaganje knjig mi je jasno, da zahteva hitrost. Tudi fleksibilnost, da se moram ozirati, kaj se okoli mene dogaja, kam gre družba. Pisatelj mora imeti zvezo severnico, ne sme biti preveč fleksibilen, drugače si pa bomo precej enaki. Strinjam pa se in tudi moram reči, da založba na tem oziru rase, to je, da je treba skrbeti za kvaliteto. Kot veste, sem bil v državnem zboru praktično tisti prvi poletni mandat, potem pa 3 mandate in prav dobro sem dal skozi to razgradnjo, ko je kultura, torej knjiga, bila stvar družbenega pomena, kar pa je treba tudi takoj povedati. To je prinašalo tudi nekatere privilegije, tudi nekatere neopravičene. Mi smo vse, kar smo naredili, smo pravzaprav delali za ljudstvo, za narod in ne vem kaj, vsake pa imel seveda tudi logično svoje račune. Ampak razgradnja tega sistema, ko smo rekli, ne, knjiga je bogatstvo naroda, to da je tudi predmet, ki ga je treba obdavčiti. In smo ga tudi hitro obdavčili z DDV-jem, kot veste, 15%. Čeprav tudi nekatere velike države se je to znano, recimo Velika Britanija ne pozna takega davka. In smo jo spremenili poleg te dovoljne vrednote tudi v predmet, ki gre v prodajo, ki se meri, ki prehiteva, propagira in tako dalje. Prvi, ki je začutil, da je treba drugače gledati na knjigo, da je treba v tranzicijo stopiti in jo morda voditi, to pa kakorkoli obračamo, je tam založba, predvsem pa omenjeni Hedl, ki je napisal, kot veste, 2 knjigi, in sicer Podjetnost v kulturi, ker je torej bil čutil, da je treba podjetniško zgrabiti zaloge in pa tudi podjetnost kot v literaturi, kot nacionalnim programom. Karkoli imamo pripombe, še vseeno ni nišče v Sloveniji tako temeljito in z novimi pogledi razložil, kako bi v teh novih časih bilo mogoče delovati. Seveda se tudi nismo tako enostavno mogli znajti v tej popularni kulturi, ki je pač pop art. Hedl očitno uživa, če na platnicah zgleda tako in tudi mnogi drugi. Poznam pa pesnike, pa sam sem tudi na taki fotografiji, ki mogoče potem vidite, kaj piše tu zadaj, kaj je pravzaprav en moto. Drug moto je recimo bil začetek, ko so res bili subkulturni azil, skratka celo izrazi so iz nekega tržnega in drugega sveta. Razumel je, da ne more biti gluh, če je na svetu prevladal kapitalizem s profitom, denarjem, tekmovanjem, in če hoče kultura obstati, mora to stvar razumeti, mogoče voditi in tudi vstopiti. In kakorkoli nam je bodi si prav ali nam ni prav, se mi zdi to vendarle ena zelena luč, ki se je pokazala, kaj moramo upoštevati in kam moramo iti. Ko sem prej omenil njegove pogoje, ki jih ima, včasih prej je našteval svoje sodelavce, izgledalo, da gre za neko veliko založbo. Včasih je v kulturnem zavodu in frontiral zaposlen samo en človek,
da prešparajo na plačah. Mislim, da jih je bilo največ 5. Drugače pa je zraven tudi nekaj, čemur bi lahko rekli, neke vrste, da ne bom rekel, dobrotništvo in pa tudi nek entuzijazem, ki ga ni tako enostavno najti. V teh programih, ki imajo, Kuntnerjev bo zdaj šla, meni je pa že, pa vidim, da bo izdal tudi Miroslav Košuta, ima edicijo življenjske knjige. Človek bi mislil, ko vzame tako življenjsko knjigo v roke, da bo to nekaj takega kot zbrano delo, ali pa vsaj izbrano delo. Meni je izdal življenjsko knjigo, natisnom jaz sem zelo hvaležen, eno mojo komedijo, ki še ni bila nikjer natisnjena, pa je igrana samo v času EPK, o Primorcu pa Štajerki, torej mi je naredil uslugo, da je natisnil komedijo, vendar ga ni življenjska knjiga zanimala, to zanimalo manj ga je, naj mu dam 100 fotografij v sebi, da ti, ki bodo knjigo gledali, da bo zastopili, kako življenje imel Tone Parlič, pa njegovi sorodniki, pa kako izgledajo. To je nek tak, da ne rečem, reportažni pristop. Potem, če tudi jaz nisem ravno tudi na takih slikah ne pomaga, da bi bil ne vem kako lep, je dal natisniti veliki pop art plakat, ki je vesel na predstavitvah in predstavitve popolnoma originalne. Karkoli si mislimo, so to prijemi, ki nismo vajeni in to, da smo danes tu zbrani. Vidim toliko oglednih ljudi, moram takoj reči, da je mogoče to pot, ki je nekdo našel za založništvo tudi v teh tranzicijskih časih. Kljub temu pa se mi ne zameri, če rečem še to, kljub temu pa zlasti z nami, ki nas imaš za proizvajalce dobrin, mora biti človek, ki tudi mene lahko v založbi vodi. Ti daš kar nekaj vodil, se ti na srečo tudi upiramo. Ampak mora biti človek, ki se zastopi na stvari duha in literature. Mora biti akademski likovnik, čeprav sem zelo zadovoljen in s Petrom in dobro sodelujem, drugi pa nisem niti prepoznal. Ampak kljub temu, če hočemo odpirati stvari duha, nadaljevati, to se ne da vse predvideti in izračunati na kapitalistični način in načrtovati, kakor tudi od nas zahtevajo. Toliko strani bo imela knjiga, v tem času je bom napisal in tako dalje. Veliko skrivnosti je v ustvarjanju. Imamo odgovor, zakaj v nekem obdobju človeštva šlo od Homerja prek Sofokleja do Sokrata in tako dalje, ali pa renesansa od Danteja do Šekspira. So neke skrivnosti, za katere se mi zdi, da bi tudi tako tržno založništvo moralo imeti občutek. Jaz sem ponosen, da lahko sodelujem z vami posod, kjer te šimfajo, te branim. Veliko ljudi me kliče, veš kaj, Hedl me je klical, kar je tudi vsaka čast. Tudi vsaka čast. Hedl me je klical, da bi pri njem knjigo izdal, pa veš kaj, vsega mogoče sem čul njem, a se lahko zanesem, vsakemu se zlažem, da se lahko 1000% zanesem. Ja. Torej, štej me za človeka, ki je na vaši strani, mi je čas, da si mi dal to možnost govornosti, seveda to ni slavnostni govor, ampak neke vrste kramljanje, vam čestitam in upam, da boste to dobro preživeli. No, ko sem prej našteval, da ima življenjske knjige, pol ima celo pisateljevo zbrano delo, tistega, ki ga on izbere, zelo pomembno za Maribor pa je tudi njegova tako znanstvene monografije. On je edini, ki tiska mogoče manj zahtevno, ne doktorjev in tako dalje, ampak tudi diplomske naloge z Mariborske univerze, seveda tudi magisterske naloge, in je pravzaprav na ta način naše področje precej natančno delano. Mogoče bi te naloge uležale v arhivih kakšne fakultete, tako pa smo ravno kar brali, sem da dosečal neki veliki to vejo o Jožetu Kerenčiču, ki je ena mlada učiteljica naredila diplomsko nalogo odlično in zelo zanimivo. Doma imam
cel portret ravno mi nekako pride prav pri načrtih o Herti Haas. Marsikaj, kar Maribor ne ve, je pri vas išlo in se mi zdi veliko pomembno. Jaz sem da boš ti govoril o načrtih, seveda imajo še glasbeno produkcijo, filmsko produkcijo, digitalno produkcijo, ampak to ni področje, kjer bi se jaz razumel. Hvala za potrpljenje. Hvala gospodu Tonetu Partliču in hvala tudi za neko ne prav pogosto dejstvo. Je namreč človek, ki dotičnega v prisotnosti kritizira, v odsotnosti pa hvali. Praviloma so stvari obrnjene in to je tisto, kar se ceni v vsakem primeru. Gospe in gospodje, svojo predstavitev potrebuje še pop art del razstave. Tu je Mario Berdič kot delo in bi prosil, da še spoznamo ta del nekoliko pobližje. Hvala lepa, spoštovane gospe in gospodje. Ja, slow pop art, slovenski pop art, ali kaj takega sploh obstaja? Očitno. Zahvaljujoč več let trajajočemu projektu avtorjev Dušana Hedla in Romea Štrakla, oziroma Romea Štrakla in Dušana Hedla, današnja razstava tukaj je, bi rekel, vrhunec tega zelo obsežnega opusa, ki ne vključuje samo grafike, kot so danes na ogled, ampak tudi, kot boste videli v spodnji etaži, določene uporabne predmete, ki so na nek način v funkciji likovnega nosilca. No in tudi spodaj je v tej vitrini, ki je sicer majhna, ampak zelo bogata, dokaz, da se lahko umetnost izraža na najrazličnejše načine. Kaj sploh je pop art, popular art? Vsi imamo za začetnika pop arta Andyja Warhola. Andy Warhol je izkoristil že nekaj danih likovnih dejstev, njegovih, recimo, predhodnikov, Vasilija Kandinskega, ki je bil sinestetik, bom razložil, v kakšni zvezi je to z pop artom, in kasneje morda tudi s Pitom Mondrianom. Oba sta bila abstraktna slikarja, ki sta izkoristila delovanje kompozicije, tako barvne kot objektne, nekako v sozvočju z glasbo, melodijo, zvokom. No in ena od osnovnih značilnosti pop arta je ravno ta sinestetično součinkovanje med glasbo oziroma glasom in barvo ter obliko. No, bistvo Andyja Warhola je pa tudi, da je uporabil čisto vsakdanje predmete, vsakdanje in jih povzdignil na nivo umetnin. Hkrati pa je tudi upodabljal celebrities, bi rekli, torej znane osebnosti iz političnega, kulturnega, glasbenega življenja, hollywoodske zvezde in podobno. In tako je ustvaril eno plejado predmetov in oseb, ki so na ta način bili povzdignjeni v, recimo temu, neko umetniško sfero. Nekaj podobnega imamo v našem projektu Slow Pop Art. Namreč, gre za povzdigovanje v neko nadsfero slovenskih, naših domačih ikon. Slovenske ikone v bistvu so tako prepoznavne, tako del našega vsakdanjika, da se morda nikomor ne bi zdelo niti pomembno, da bi jih interpretiral na kak drugačen način, vendar sta naša dva soavtorja nekako
prišla na idejo, da se vsekakor spodobi povzdigniti te naše ikone v en čisto poseben, drugačen opus. Na eni strani imamo ikono, oikonos, podoba, na drugi strani enakoveden logos, beseda. In tudi v tem projektu se predstavljajo naši vodilni misleci oziroma nosilci logosa, nosilci besede. Torej, na eni strani imamo predmete, na drugi strani imamo osebe. In če grem malo skozi, zelo na hitro, kaj so naše ikone slovenske, tule imamo kurenta, imamo stol Rex, imamo potico, kokto, filter 57, cigarete jaz sicer ne bi povzdigoval, ampak dejansko je to bila kultna cigareta. Potem so tule seveda Pero Lovšin, ki je kar trojen in ta ritem je pomemben tudi ne samo v glasbi, ampak seveda tudi v likovni umetnosti in je en del tega sinestetičnega součinkovanja. Potem imamo Pengova, Avsenik, ki je tudi potrojen našega Žižka, Slavoja, v angleški transkripciji je Zizek, skratka Lipicaner, mit doppel C. Zakaj? Zaradi tega, ker si ga lastijo Avstrijci. Avstrijci si lastijo tudi naš knežji kamen, sicer v kakšni logiki. Seveda je tukaj Groharjev sejalec, naša kofetarica in pa slovenska ribica, ki pravijo človeška ribica, ampak dejansko je slovenska. Proteus, skratka, vse nekako nam zelo znani predmeti, ki pa so interpretirani na, bi rekel, duhovit način. Vem, kaj je še pomembno, tale sinestetičnost, zopet, ritem, torej samo objektne kompozicije in barvne kompozicije. Moram povedati, da sta oba soavtorja ne samo bila in sta še zmeraj navdušena nad pop artom, velikovni umetnosti, ampak da sta oba tudi navdušena nad rokom. In to se odraža v tem celotnem projektu. V spodnji etaži imamo nekako naše prednike, kot je generalmajster, Prešern, Trubar in Cankar. Na drugi strani pa imamo tudi Melanijo, ki je slovenska, tudi bi lahko rekli ikona. Julian Assange sicer ni Slovenec, ampak ima tudi nekako vpliv na našo kulturno, sodobno kulturno podobo. Potem je tukaj Plečnik, jasno, ki ne sme pankati, in pa Nikola Tesla. Zakaj Nikola Tesla? Se ni bil Slovenec? Ne. Prišel je pa v Maribor in tukaj se zakartal, zagembal, kot se pravi temu, in si štemo v čast z projektom, ki bo posvečen ravno Nikoli Tesli in njegovemu bivanju tukaj v Maribor. Ne vem, če ste opazili plakate. Plakati so ravno iz tega cikla grafičnega Slow Pop Art. Torej tisti Tesla, ki je spodaj, se pojavlja tudi zunaj na plakatih. No, moram potem omeniti seveda še Leva Detelo, Borisa Pahorja, Draga Jančarja in pa Tomaža Brenka. 3x Brenk. To je že neke vrste apoteoze skoraj Tomaža Brenka, ki je prisoten oziroma navzoč tudi v založbenih podvigih Mariborskega kulturnega centra. No, potem pa se moram opravičiti. Namreč spodaj sem naredil eno kompozicijsko napako oziroma kiks. Namreč
gospoda Toneta Partliča sem obrnil proč od Ferija Lajnščka, tako da sta s hrbtom obrnjena, kot da bi bilo nekaj narobe med njima, kar pa ni, morala bi gledati drug k drugemu. Morda se da to kasneje še popraviti. Skratka, kompozicijo je treba zapirati, ne odpirati, kar je tudi pomembno pri predstavljanju razstave. Gre pa za en del tega zelo obsežnega opusa oziroma projekta, ki mislim, da obsega že čez 40 grafik. Lahko se te grafike interpretirajo tudi na drugačen način, v drugačnih barvnih kompozicijah. Skratka, en zelo dragocen projekt za slovensko kulturno sceno. V zvezi z založniškim projektom gospoda Dušana Hedla moram povedati, da sva že na delu z 2 novima knjigama, skratka Show must go on, gospod Dušan Hedl nikoli ne počiva in zelo sem tudi hvaležen, da na nek način promovira našo tudi likovno umetnost, ne samo literarno, ne samo filozofijo in podobno. Skratka, kultura je tista, ki drži Slovence skupaj in upam, da bo založba Mariborski kulturni center še naprej delovala tako uspešno kot do zdaj. Čestitke pa tudi za ta čudovit projekt Slow Pop Art. Hvala lepa za vašo pozornost. Hvala lepa. Predstavitev likovnega dela pomeni tudi črto pod današnjim delom slovesnega srečanja. Sedaj po tem uradnem delu nas bo razveselil kantavtor Tomi Lorber, ki bo izvajal v glasbene pesmi Boruta Gombača. Seveda velja vabilo k druženju in pa pomembno obvestilo, namreč, da vas pri izhodu čakajo darilne vrečke s popotnico založbe Kulturni center Maribor. In to z željo, da bi vesi ostale žive tudi v novem desetletju. Ob tem velja seveda še zahvala za obisk, da ste si vzeli čas in še naprej prijeten dan pod streho ali pod dežnikom. Zdravo, jaz sem Tomi, zaigramo 3 pesmi. Da sem vedel, da bo toliko ljudi bi se napil. Zdaj sem še pod vtisom enega dogodka, prej smo bili na kavi in je bil tam en človek, ki je bil totalno podoben meni. Zdaj pa ne vem, če sem jaz prišel iz astralnega sveta pogledat, lahko Hedl pove, totalno isti, zdaj pa nam res pa je, da je moj oče delal kot kelner v Astoriji. Dobro, zaigral bom v glavnem zahvalo bi se Hedlo, ker je realiziral ploščo za Tomin orkester, pa tudi sem sodeloval, roke mi pojejo pesnike, predvsem sem oglasbil Gombača, ko bom zaigral tudi od njega pesmi. Tako da včasih si mislim, da sem Jože Brivšek, on pa da je Gregor Strniša. Prva je moja pesem Po mali cesti. Navdih za to pesem sem dobil pri Slavku Avseniku v njegovi pesmi Autobahn. Gre pa jaz sem pa to takle naredil.
sem da več tedi, da vzeli so te angeli nebeški. In res je malo žalostno, ko pogledam v nebo na tvoj novi naslov. In se vrne tisti čas, ko zunaj bila je zima, zunaj bil je mraz, sneg, snežinke, pravljica, po mali cesti hodiva. Pri trgovini s čevlji se poljubiva prvikrat. A ulična svetilka metala je svetlobo v kvadrat. Ni bil čas za sladoled, bil je čas za doživet in čaj. In tvoji beli Beatlesi s kulijem porisani so še vedno tu. A rad se vrne tisti čas, ko zunaj bila je zima, zunaj bil je mraz, sneg, snežinke, pravljica, po mali cesti hodiva. La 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 pa pa, la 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 Slišal sem da več tedi, da vzeli so te angeli nebeški. Hvala Slavko. Zdaj pa zaigral na Borutov tekst. Torej, mi kantavtori, če hočeš dobro pesmi, si jo sam napišeš, ne? Smo taki važni, če smo, ne? Zdaj pa, če hočeš odlično pesem, te pa naročiš pri Borutu, ne gre drugače. Se tudi tebi, kdaj se zdi, ta maja noč na moč tiši in da peskovo drevo zvonjem vabi te v temo. Daj povej se, kdaj zgodi, da se znajdeš kjer tebi. In ko tavaš mokre mesta, hodite kdo cesta, vedla si mi, hej, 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 kapljice kapljajo zvej, rekla si mi, uš, uš, uš,
vedel, da igram izključno za ples. Eno še mu zaigral, kaj zaigram hitro ali počasno. Ko jaz delim pesmi na hitre pa počasno. Recimo, ne vem, Mauro še zašpival. Maura Demon. Gulaš je na stropu, Simpson in na steni, vidno je na mizi tisto od Mercatorja, tisto belo tam poceni. Grozno pozna ura, tu hodiči plešejo, rock'n'roll rastura, tu se misli krešejo. Maura hodi okrog hiše, ko na okna let se riše. Zunaj sveže so spredeli, na tlapa tiho sneg snaži. Očka je pijana, kaže lepa očka spi, zdaj je tisti čas.